To je bila katastrofa, kaj takega res, jaz se ne pomnim, no. Star sem čez 60 let, pa kaj toga še ne vem. Kakšno je stanje v gozdu? Sami ste se kmetje, domačini organizirali, da ste pravzaprav reševali cesto? Gozd stanje po cesti, pa to je katastrofa, je. Vse je uničeno. To smo bili zdaj 3-4 ure tu, sosedi pa vsi, da smo to ščistili, no pa, da smo cesto dali prevozno.